Tako, sedaj pa nadaljujemo z šivanjem naše torbice. Kot sem dejala, bo to moj zgornji del, tukaj pa je spodnji del, to se pravi, tu je zgoraj, tu bo spodaj. Se pravi, na dnu bom imela te modre črte. Sedaj pa je najbolj enostavno, da obrnemo in zložimo. Ter pribuckamo lepo. Kar je pa tu pomembno, pa je resnično to, da pride tule bogavček rob na rob. Se pravi, najprej tako. Tako si malo pritrdimo, da nas ne bo preveč zmotilo, če bo šlo, seveda. Takole. In še ta del. Tako. Bo v redu. Tukaj moramo paziti, da imamo dovolj vlaga. In sedaj samo zapognemo nazaj preostanek. Tukaj je potrebna natančnost. Še tole. Tako. Tukaj mora biti vogalček lepo potegnjen v eno sven. Tako. Sedaj pa ne naredimo nič drugega, kot ta del, ki nam je ostal, damo tukaj noter. Skrijemo ga. Lahko je krajši, jaz ga bom celo malo odrezala, ker mi bo šlo lažje od rok. Pa zapognila tukaj navznoter. Tako. Tukaj bo definitivno potrebna, če je šivate z otroci, pomoč odraslega. Sem si pritrdila. Se pravi, tukaj bo odprtina torbice, tukaj bomo pa vse naokoli zašili, tudi ta spodnji del, kjer smo zapognili. Sedaj pa uporabimo za šivanje šiv, ki ga imenujemo greblice. In je zelo enostaven. Če boste šivali z enako barvo, kot je blago, potem ne boste imeli razlike in se tale šiv ne bo videl, oziroma se bo videl manj. Ampak v bistvu, ko bomo dokončevali to torbico, pridejo ob straneh trakovi še za nošnjo.
Tu se je treba malo potruditi, da so šivi enakomerni. In potem pride kot takšen okrasen šiv. Tole bom sedaj zaključila in bom vzela novo nitko. Takole. Poglejte, sedaj se že vidi. Tukaj zgoraj se že vidi, kako bo. To je odprtinica. To je pa potrebno popravljati, zato da je lepo. Še skrijemo. In nadaljujemo šivanje. Kot smo rekli, šivamo vse naokoli.